Živjo, sem Sabina Popek-Simšič, vodja posredne nabave in poslovnih procesov v podjetju Roš. Živjo, jaz sem pa Urška Kajtner, kadrovska specialistka in vodja transformacije prav tako v podjetju Roš. V našem podjetju smo pri delu nadaljavo najbolj ponosni na povezanost. In če vas zanima več, si oglejte tale video. Iz operativnega vidika vzpostavitev dela nadaljavo za nas ni predstavljalo težave, zato ker smo že v preteklosti večkrat zaposlenim omogočili, da delajo od doma, dvakrat tudi do štirikrat na mesec. Vse, kar smo zagotovili, je bilo to, da smo preverili, ali je IT podpora zadostna. Zelo hitro pa smo vzpostavili tudi elektronsko podpisovanje dokumentov. Kar nam je bilo zelo veliko pomoč, je bilo tudi dejstvo, da ima naše podjetje že od leta 2006 vzpostavljen tako imenovani pandemični načrt. In nadgradnja temu je bila potem še organizacija interne delovne skupine Local Emergency Management Team, ki je res veliko naredila pri komunikaciji z zaposlenimi. In tudi, ko je bila razglašena karantena oziroma pandemija, smo vsem zaposlenim in tudi družinam omogočili zadostno količino razkužil za roke in tudi mask. Tisto, kar smo naredili odlično, ni unikatno in lastno samo našemu podjetju. Na podlagi povratne informacije naših zaposlenih pa smo dobili par res dobrih pogledov v naše delo in fleksibilnost pri izbiri delovnega časa je bila izjemno pomembna, ko smo govorili o tem, da so bile družine doma vpletene tudi v šolanje otrok. Nismo dodatno svojih zaposlenih obremenjevali s kontrolami, z strogimi pravili, tako da ta fleksibilnost je bila izjemno cenjena. Hkrati smo pa zares jasno komunicirali, da svojim zaposlenim popolnoma zaupamo. Domov so lahko po potrebi vzeli tudi svoje stole ali pa dodatno IT opremo. Podpora strani IT-ja je bila res dobra. Dodatna izobraževanja smo organizirali iz danes na jutri, tako da je tu sodelavec David res opravil eno dobro delo. Hkrati pa je bilo pomembno za nas to, da smo se tako mi kot naše stranke znašli v nekih zelo novih okoliščinah. In ko govorimo o strankah, so to stranke, ki delujejo v zdravstvu in tam so bile razmere res kritične. V želji, da še okrepimo naše partnerske vezi in odnose, smo naše zaposlene opremili s treningom asertivnega komuniciranja in to se je res izkazalo kot zelo pozitivno. Tako. Hkrati pa sem zelo ponosna na to, da je Roš izjemen delodajalec v vseh okoliščinah in ne samo v teh, v katerih se nahajamo danes. Izražamo pravzaprav iskreno in pristno skrb za dobrobit naših zaposlenih v vseh možnih situacijah in skrbimo za fizično in duševno zdravje. Tako smo se odločili v tem času, da nudimo podporo velikih psiholoških delavnic v majhnih skupinah, kjer smo naslavljali teme, kot so strah, tesnoba, negotovost in tako dalje. Z strokovnjakinjo, ki je bila psihologinja in psihoterapevtka, tako da to je bila izjemna dodana vrednost kvalitete življenja. Prav tako pa smo zavzeli tudi malo bolj ezoteričen pristop in se lotili treningov čuječnosti, da smo se naučili dihati na en drug način. Kaj bi pa lahko storili še bolje? Sigurno je prostor za izboljšave v digitalizaciji, še vedno nismo popolnoma brez papirja. In kar je pa zelo pomembno in vpliva na storilnost vseh zaposlenih, pa je, kako najti en zdrav balans med delom in počitkom, ko govorimo o delu od doma oziroma iz kakšne druge lokacije. Tako da tu pa moramo mogoče mečken revidirati, kaj je nujno, kaj lahko mogoče izpustimo in narediti eno zdravo ločnico, ki bo prispevala k kvaliteti življenja dela od doma. Poleg te neizmerne fleksibilnosti je bi jaz mogoče izpostavila povezanost. Ostali smo povezani in nemoteno upravljamo svoje delo od doma. Kako pa smo to povezano zagotovili, je pa predvsem na neformalne in
včasih tudi zelo zabavne načine. Ne? V petkih smo imeli Gino Clock, ki smo, dobili smo se v bistvu vsakič naključno, včasih tudi v pižami, tako da je bilo zelo zabavno. V financah ste imeli? V financah smo imeli tedensko Coffee with Finance, potem smo organizirali tudi Sharing Monday. To so kratki sestanki vsak ponedeljek za tune-in različne teme, včasih samo pozdrav in potem začetek delovnega tedna. Ja, in ta povezanost je zares pomembna, ko govorimo o nekih stikih, na ključnih srečanjih, ki jih pa zdaj je bistveno manj in ljudem to kljub vsemu zelo veliko pomeni. Izzivi so bili in izzivi tudi ostajajo. Predvsem je naš glavni cilj, da zagotavljamo skladnost poslovanja, ne glede na to, v kakšnih okoliščinah se podjetje in zaposleni znajdemo. Nekaj izzivov imamo še, kako vzpostaviti brezpapirno poslovanje, kako vzpostaviti elektronsko arhiviranje, kako vzpostaviti vsemi zunanjimi deležniki elektronsko podpisovanje reguliranih dokumentov. Zanima nas tudi in predvsem se fokusiramo na to, da imajo naši zaposleni doma primerno okolje za delo na daljavo in tudi to, da vsi ostanemo v situaciji, ki se je pojavila, motivirani. Ja, mogoče bi s temu še dodala učinkovit onboarding v času, ko dejansko nikogar v pisarni ni, kako zagotoviti ta del, da se novo zaposleni zares počutijo dobrodošli in opolnomočeni in hkrati seveda motivirani za delo v novem okolju. Tako da to, jaz mislim, da je en izmed večjih izzivov ne samo našega podjetja, ampak vsega. Ja, delo na daljavo oziroma nek hibridni pristop, ki ponuja možnost varne izbere, je absolutno nujen in neizbežen, tako na splošno kot v družbi Roš. Tako da mi na novo osmišljamo načine dela in iščemo priložnosti, kako bomo ostajali povezani in kako bodo ti načini dela podpirali našo strategijo in vizijo, pri kateri dejansko postavljamo stranke v center vseh naših odločitev. Hkrati pa seveda ne moremo mimo digitalizacije, ki je v zadnjem času absolutno pospešila razvoj in tudi rešitve v zdravstvu, tako da pomembno je, da vsi deležniki, ki smo del tega ekosistema, pristopamo k novim načinom dela in inovativnim pristopom in tu Roš vidimo kot pobudnika, da te inovativne pristope spodbuja, promovira in hkrati ponuja roko vsem svojim partnerjem in krepi sodelovanja in partnerstva.